Podjetje Biol prihaja iz Vuzenice. Ustavljeno je bilo leta 1996. Naši kupci nas poznajo z dvigali Palfinger, kot tudi z gozdarskimi prikolicami, katere izdelujemo sami. V zadnjem letu in pol smo razvili gozdarski zgibnik, s katerim bomo pokrili kompletno gozdarsko logistiko od panja do žage. Naš gozdarski zgibnik je izdelan za najtežje pogoje dela v gozdarstvu, za vleko hlodovine, kot tudi opcija montaža gozdarskega dvigala. Stroj je izdelan po zadnjih predpisih, se pravi, upravili smo različne testiranja na različnih inštitutih, kot tudi na samem terenu. Z njim je možno voziti tudi preko daljinskega upravljanja, kar je prednost pred konkurenco je ta, po naših znanih podatkih je, da imamo brezstopenjski hidrostatski pogon, kateri omogoča vleko od nič do 35 km na uro. Naš cilj je v letošnjem letu proizvesti 2 do 3 stroje, iti na različne predstavitve po Sloveniji, kot tudi udeležitev se različnih sejmov v Avstriji in Nemčiji. Podjetje Biol bo s tem pokazalo inovacijo na evropskem trgu in sicer v gozdarski tehniki.